Torej, kako je potekal vaš zadnji nakup v Lidlu? Ste bili zadovoljni z izbrano Lidlovo trgovino? Vaše mnenje šteje. Zaupajte nam svojo izkušnjo in ocenite svojo najljubšo Lidlovo trgovino ter zadnji nakup. Hitro in udobno preko spleta. Vam je všeč naša izbira pekovskih izdelkov? Ste zadovoljni z našo ponudbo sadja in zelenjave? Ste dobili vse, kar ste potrebovali? Zadovoljni smo šele takrat, ko ste tudi vi. Vaše mnenje nam razkriva, kaj delamo prav in kje smo lahko še boljši. Zato ga delite z nami. Pa začnimo. Preprosto izpolnite vprašalnik na spletu. In z nekaj sreče osvojite lepe nagrade –